prijazen pozdrav vsem udeležencem današnjega srečanja. Naj na začetku opravičim dr. Tamaro Grisar-Pečar, ki je zdravstveno odsotna, to se pravi zaradi bolezni danes odsotna, vam pa vsem pošilja tople pozdrave in bomo v uvodu tudi predstavili razmišljanje, ki ga je pripravila za današnje srečanje. Med nami posebej pozdravljam dr. Janeza Juhanta, avtorja knjige o Lambertu Erlichu. Srečanje pa bo v nadaljevanju moderiral dr. Tomaž Ivešič, direktor študijskega centra za narodno spravo. Na začetku nekaj besed o akademiku, profesorju dr. Janezu Juhantu, duhovniku, predavatelju in znanstvenem sodelavcu, ki je poznan v slovenskih in mednarodnih družbenih in znanstvenih krogih in je eden tistih, ki v javnem prostoru že desetletja predstavlja svetle like osebnosti, ki so svoje življenja zastavili za blagor naroda, domovine in Boga. Vrsto let vodi društvo Združeni ob Lipi sprave, pri Lipi na Ljubljanskih Žalah organizira spominska srečanja ter skrbi za vsakoletno spominsko slovesnost na dan, ko je bil v strani komunističnih morilcev zločinsko umorjen profesor teološke fakultete Lambert Erlich. 26. maja letos bo minilo 80 let od njegove nasilne smrti. Profesor Juhant s številnimi budami, izjavami, zapisi in razmišljanji kliče k večji družbeni pravičnosti in svežini duha. Čeprav se zaveda, da se v polnosti še nismo otresli strahu, ki so ga v slovenski prostor unesli totalitarni režimi, nas pa hkrati bodri, da moramo kulturo strahu premagati. Eden svetlih likov nedavne slovenske zgodovine, po katerem se lahko zgledujemo, je prav Lambert Erlich, o katerem dr. Juhant med drugim pravi. Ta nam v teh zahtevnih časih kliče v zavest z višarsko oporoko tudi pomembno narodno strateško sporočilo. Vsi državljani, ki nosite v sebi krščansko in narodno srce, kakršno je imel Erlich, združite svoja srca v sodelovanje za blagor domovine. Slovenija je danes znova na pomembni preizkušnji. Znova nam kliče z višave. Združite svoje narodne sile in se povežite, da bo Slovenija spet postala središče Evrope in na krščanskih duhovnih temeljih, za katere so si prizadevali za njimi tudi tvorci modernih evropskih povezav, vez med slovanskimi, germanskimi in romanskimi narodi. Dr. Juhant, iskrena hvala za vašo današnjo prisotnost. Zdaj pa uvodno razmišljanje dr. Tamare Grisar-Pečar. Takole pravi. Pred nami je biografija profesorja dr. Lamberta Erlicha, duhovnika in koroškega Slovenca, ki je sicer v slovenski zgodovini zapustil močan pečat, vendar še vedno v javnosti ni dobil priznanja, ki si ga zasluži. Ne v zgodovinopisju, a tudi ne v krščanskih krogih. Po plebiscitu ni mogel ostati na Koroškem, ker se je preveč zauzemal za priključitev južnega dela Koroške k novo nastali kraljevini SHS, sodeloval pa je tudi kot strokovnjak v delegaciji kraljevine SHS na mirovni konferenci v Saint-Germain. Junija 1922 je potem prišel v Ljubljano na univerzo. Običajni Slovenec ga malo pozna. To je seveda tudi posledica pouka zgodovine, saj so ga režimski zgodovinarji, če so ga sploh upoštevali, prikazovali, oziroma nekateri ga še vedno prikazujejo kot negativno osebnost ali celo kot izdajalca. Povsem pa so zamolčali njegovo delovanje za slovenski narod. Tako je zgodovinar in izredni član SAZU-ja Jožef Pirjevec še leta 2020 na predstavitvi svoje knjige Partizani izjavil. Nekateri nasprotniki so bili vredni, da se jih pobija,
Nekateri so bili majhne ribe, nekatere pa bi tudi jaz streljal, recimo Erliha. Prav zato je monografija, ki jo je napisal profesor dr. Janez Juhan, tako zelo pomembna. Erlih je bil duhovnik, profesor na univerzi, visoko cenjen znanstvenik, duhovni oče straže in je, tako Juhan, kot človek, kristjan in duhovnik, spodbujal mlade in druge ljudi za samostojno, odgovorno in odprto pot. Moč za to odprtost, ki niti v brezizhodnih trenutkih in položajih ni klonila, je našel v veri. Bil pa je tudi velik narodnjak. Pomožni škof dr. Stanislav Lenič je v življenjepisu, ki ga je pod prisilo pisal v zaporu, zapisal. Priznati moram, da noben mojih vzgojiteljev ne v gimnaziji, ne v bogoslovju, ni znal tako navdušeno govoriti o slovenstvu kot Erlih. Bil je tudi velik nasprotnik komunizma, vendar je tej ideologiji nasprotoval, podobno kot njegov koroški rojak škof dr. Gregorij Ložman, iz verskih razlogov. Ni pa bil nasprotnik posameznih komunistov. Tako je na primer Borisa Kidriča na prošnjo njegovega očeta rešil iz zapora na Dunaju. Maja 1936 ga je namreč avstrijska policija aretirala in je bil leto dni v zaporu. Biografija v 10 sklopih obravnava celovito Erlihovo osebnost, dopostavlja v čas, v katerem je deloval, prikazuje njegovo življenjsko pot od korenin, ki segajo na Saško v Nemčiji do Koroške, predstavlja delovanje med kmeti in delavci na Koroškem, njegovo vzgojo študentov, ga predstavlja kot znanstvenika, misionarja, osvetljuje njegovo osebnost kot moža Božje volje in njegovo smrt, za katero je slutil, vendar zaradi tega svoje drže ni spremenil. Kot je napisal Ciril Žebot, je dr. Anton Korošec imel profesorja Erliha za enega najbolj izobraženih in razgledanih slovenskih duhovnikov. Janez Juhan pa je temu dodal še, da je bil tudi eden najbolj delavnih slovenskih duhovnikov. Kljub temu, tako Juhan, je Erlih ob vsem spoštovanju do cerkve kot svoje temeljne ustanove, ki je usposobljena in zadolžena za širjenje vere, stalno apeliral na katoličane in njihovo vodstvo, da se postavi v bran zatiranih ljudi in narodov. Kot dosleden človek reda je razumel to svetno vpetost in ukoreninjenost cerkve in družbe. Svoji biografiji je dal Juhan naslov Lambert Erlih, prerok slovenskega naroda. Zakaj je torej deležen takemu nasprotovanju? Prav odgovor na to vprašanje ponuja monografija, ki je pred nami. Kot je napisal Stane Granda v recenziji, knjiga ni apologija, je plod temeljite raziskave in temelji na številnem arhivskem gradivu, pričevanjih, časopisih in obsežni literaturi. Avtor se je posluževal tudi arhiva straže, ki je še povsem neznan. Ko so namreč stražarji leta 1945 zapustili Slovenijo, so arhiv spravili v kamble, ki so jih zakopali. Za del arhiva je vedel poslovodja kmečke zadruge v Šentjuštu nad Vrhniko, drugi del pa je bil zakopan na kraju, za katerega je vedel inženir Vrečer, ki je živel v Avstriji, najprej v Lincu, potem pa po upokojitvi v Kotmari vasi. Ta je s pomočjo hčerke pokojne Marije Vrečar izkopal del arhiva, ki ga je dr. Tamara Griser Pečar po njuni smrti pripeljala v Slovenijo. Marija Vrečar je potem iskala nekoga, ki bi ji zaupal, kaj se je zgodilo z drugo kanglo. Končno je uspelo s pomočjo predstavnikov Nove slovenske zaveze tudi to izkopati. Naj pa bi stražari zakopali 3 vrče, tretji naj bi bil nekje na Grosupeljskem. Če je temu tako, potem ta še vedno leži pod zemljo. Juhant nazorno prikazuje, zakaj so komunisti tako zelo nasprotovali Erlihu, da so o njegovi likvidaciji premišljevali že leta 1941, pa so to najprej opustili, potem pa so potekale večmesečne razprave,
ker so komunisti za likvidacijo iskali širše soglasje. Erlich je bil namreč zelo vpliven, bil pa je velik nasprotnik komunizma in kot tak nevaren ciljem, ki so se jih komunisti zadali. Na univerzi se je zauzemal za prenovo katoliškega gibanja. Okoli sebe je zbiral posebno aktivne študente iz katoliških akademskih vrst, ki so bili vključeni v akademsko zvezo. Že leta 1930 je s temi študenti ustanovil venecijansko konferenco za pomoč potrebnim študentom. Erlich sam je prispeval velik del iz lastnega žepa. Leta 1932 je ustanovil akademski klub Straža, ki je izdajal svojo revijo Straža v viharju, pri kateri je imel brez dvoma odločilno besedo. Neprestano je, kot je tudi Ciril Žebot izpostavil v Nemenljivi Sloveniji, ustrajno in že zgodaj opozarjal na zablodo in zlobo marksizma, leninizma, stalinizma. Leta 1933 je preprečil, da bi pod Talno prevzela vodilno vlogo na univerzi. Komunisti so namreč, kot navaja Juhant, po navodilih kominterne svoje člane ulivali tudi v katoliška društva. In komunisti, tako že bod, so se te važne vloge profesorja Erlicha zavedali in partijsko vodstvo tega tudi pozneje ni pozabilo. Od tedaj so imeli profesorja prav posebej zaznamovanega. Za Erlicha so bili totalitarni režimi fašizem, nacizem in komunizem nevarni, posebej za male narode. Na to nevarnost je neprestano opozarjal, dajal pobude, na primer tisto iz poletja 1941. Potem, ko mu namreč ni uspelo, da odide kot svetovalec slovenskih ministrov z jugoslovansko vlado v Torino, se je vrnil v Ljubljano in predlagal nekdanjemu banu Marku Natlačnu ustanovitev podtalne vlade, ki naj bi imela za cilj Združeno Slovenijo. Jeseni pa je napisal spomenico Slovenski problem in končno 1. aprila 1942 spomenico Italijanom. Poročilo je poslal tudi v Rim. 26. maja 1942 je voz po ukazu partije, ki je videla potrebo, da izključi vidne nasprotnike iz politične igre, in Erlich je bil zaradi svojega velikega vpliva močna ovira na njihovi načrtovani poti prevzema oblasti, umorila Erlicha pod lažno pretvezo, da je izdajalec. Izdajalce so torej po tako imenovanem zaščitnem odloku, ki ga je sprejel Slovenski narodno-osvobodilni odbor 16. septembra 1941 in ki je predvideval posebna tajna sodišča, ki pa dejansko to niso bila, mogli obsoditi na smrt. Tudi v primeru Erlicha o takem sodišču ni bilo govora. Po likvidaciji Erlicha je krščanski socialist Edvard Kocbek, ki je umoril še leta 1941 nasprotoval, temu tega potem zagovarjal. Svoj dnevnik je namreč zapisal. Pred seboj vidim mrtvega Erlicha, ki sem nekoč tudi jaz z njim mnogo govoril. Kljub svoji vedno hitrejši poti v slovenski fašizem, bi zanimivi mož še živel, ko bi nam fašizem ne bil usilil neizprosne alternative, ali življenje ali smrt. Če v mirnem času kazensko pravo postavljalo sankcije stališča osebne človeške blaginje, potem je cilj revolucionarna justica javna, kolektivna blagajna, blaginja. Pozornost politične justice je obrnjena na ogroženost ljudske skupnosti, ne pa na psihologijo obsojenca. To se pravi, da sme določena človeška skupnost z vso pravico seči po revolucionarnih sankcijah, kadar je njen obstoj ogrožen, posebno kadar bije boj na življenje in smrt. Kdor je v takem odgovoren za kolektivno usodo, ima pravico biti neusmiljen, sme vzeti življenje posamezniku in odkloniti ozire na posebne kvalitete in namere. Dr. Tamara Griser Pečar končuje z Juhantovimi besedami. Erlich je bil za komuniste vse skozi, posebno pa v tem odločilnem času,
glede njihove vloge v osvobodilni fronti prevelik problem, saj je stalno zanikal njihovo pravico, da svojo borilsko taktiko zatirajo slovenski narod. Sprevrženost njihove propagande je v tem, da so Erlihove najbolj intimne želje, ki jih je politično in povsod zastopal in uveljavljal, to je težnja po preživetju slovenskega naroda, tako nesramno sprevračali. Toliko dr. Tamara Grizar Pečar, sedaj pa prepuščam besedo naprej. Hvala lepa, lep pozdrav vsem tudi v mojem imenu, posebej profesor Juhantu. Za izhodišče bi postavil zelo preprosto vprašanje. Kdo je Lambert Erlich? In zakaj je vseh teh letih v fokusu vaših raziskav? Hvala lepa za povabilo, pa tudi spoštovana za predstavitev in vam, spoštovane obiskovalke in obiskovalci. Kot ste lahko že zaslutili z zelo prodornega zapisa gospe profesor Tamare Grizar Pečar in kot najbrž številni že dobro veste iz svojih dosedanjih poznavan dr. Lamberta Erlicha. Osebno menim, da je bil ta človek res genialen, torej genialen v najrazličnejših ozirih, najprej genialen kot človek, ki je vse svoje življenje živel svojo polno človeškost. To se pravi, v vseh ozirih je bil on človek, ki je dejansko tako kot vsak trenutek svojega življenja skušal živeti polno človeško življenje. Seveda, zato si je tudi vse življenje prizadeval, že iz svoje domače vzgoje in k temu mu je pripomogla gotovo vzgoja v domači hiši, ki je bila seveda razumljivo krščanska. Sam menim, da je k tej človeškosti zelo veliko pripomoglo tudi njegov izvor, ki po moje nekako združuje slovanske prvine, neko slovansko neposrednost, pa tudi bogato nemško analitičnost, kajti njegov rod, kot je bilo že rečeno danes, izvira iz Saške, njegovi predniki so prišli in nekako šele tam 3-4 rodove nazaj, koliko je mogoče to sploh raziskati, ker niso na razpolago natančni zapisi v matičnih knjigah, ampak 3-4 rodove nazaj je njegov rod v Kanalski dolini potem postal slovenski in na nek način je njegovo ime že takrat pa tudi kasneje povzročalo neke probleme in eden od njegovih sorodnikov je prvotno ime, ki je bilo Erlach, spremenil v Erlich. Zato, ker se mu Erlach ni zdelo dovolj nemško, ampak v Erlichovi veji pa je ostalo Erlich. Kasneje nekateri, tudi Marija Vrečar, tega pravzaprav ne omenja, ampak nekateri pa poudarjajo, recimo tudi njegov nečak je v svojem življenjepisu, nečak pater Janez Erlich, ki je bil, to je sin njegovega brata, ki je bil doma potem, je bil potem misionar v 30-ih letih v Indiji, je rekel, da se je tega imena kar malo sramoval v določenem času, posebno v času Pariške mirovne konference. Težko je reči, če je res to, ampak sin nečak je tako zapisal. Potem tudi v času, ko je šlo za njegovo profesuro v 20-ih letih, je zaradi tega imena imel velike probleme tudi z jugoslovansko birokracijo, bom tako rekel. Tudi zaradi tega, ker Erlicha pravzaprav ne samo na Koroškem, ampak potem tudi v Jugoslaviji so
imeli nekako za problematičnega v tem smislu, ker je bil preveč samostojen. In to je tudi en izmed razlogov, ne samo komunisti, tudi liberalci, in veste, da je bila takrat v Jugoslaviji pretežno liberalna vladavina. Vsi ti so nasprotovali njegovi pokončnosti, odločnosti in predvsem suverenosti, ki jo je povsod izpričal. In to se je pokazalo in v dokumentih je to zelo zanimivo, da mu potem leta 1922, ko je postal redni profesor maja Ljubljanske univerze in je kralj odobril dekret in ga je minister podpisal, pa so se potem postavili zapreti glede njegovega imena in mogel ponovno predložiti krstni list. Potem so bila problem službena leta, prostite, ker ko je on leta 1903 začel službeno pot s kaplanstvom v, najprej v Beljaku, potem pa v Celovcu in bil kasneje potem seveda tudi tajnik škofov, pa profesor od leta 1910 v celovškem bogoslovju. Vse to je bilo po takratnih predpisih oziroma pravilih državna služba in bi mu seveda potem to morali šteti kot službena leta. Pa je potem v tem času, ko je postal profesor na Ljubljanski univerzi, se to zelo dolgo vleklo, pravde, dopisovanja, celo neke, predlagali so mu naj to sodno izterja in tako dalje. Ni pa nikjer natančnega zapisa, ali je sploh v tem uspel. Skratka, vse to kaže, kako je povsod naletel kot samostojna osebnost na težave. Bi pa rekel še to, mogoče za ta prvi korak, on je vse te težave in tudi vse probleme in tudi nekako svoje poslanstvo videl predvsem kot človek in duhovnik in kot kristjan. To se pravi, jih je sam osebno reševal in o tem je toliko bogatih zapisov v njegovem duhovnem dnevniku. En del je pisan predvsej v stenografiji in smo tudi to dali koroškemu oziroma dunajskemu strokovnjaku, da je to prepisal. Drugi del pa je tudi v slovenski pisavi in je mogoče seveda videti. Tam so zapisi, ki kažejo, kako skrbno je, tako rekoč dan na dan, on gojil svoje duhovno življenje. In to je tisto, kar po mojem odlikuje tega človeka kot izjemno krščansko poglobljenega, ukoreninjenega in tako tudi duhovno utrjenega človeka, ki se je tako v svojem osebnem življenju, tudi z zelo hudo askezo, po njegovi smrti so odkrili celo, da se je bičal, da je nosil tudi spokorni pas in podobno, kar kaže, kako je on, ki je bil izjemno bogat človek, tudi, bi rekli, občutljiv, čuteč, kako je pravzaprav to svojo naravo vse skozi imel pod nadzorom in jo kanaliziral v to svoje delovanje. To njegovo delovanje pa je bilo seveda vseh ozirih posvečeno so ljudem, kot je bilo že nakazano, se pravi predvsem tako ali drugače zatiranim, prizadetim in vse skozi, recimo že na Koroškem se je takoj zauzel za italijanske delavce, njim maševal, se jih spovedoval, za služkinje, za ljudi, ki so bili tako ali drugače prizadeti, za delovske pravice. Walter Lukan recimo pravi, da je on bil eden izmed pravzaprav redkih koroških duhovnikov, ki se je izjemno posvetil delu za delovstvo, ki se je takrat zelo širilo, recimo v Boravljah in tudi sodeloval pri ustanovitvi društev. Nekaj jih je že bilo prej, že njegov sodelavec, župnik oziroma župnik Ražun je tudi to že prej malo organiziral, on je pa še bolj nadaljeval. In seveda potem spet v Ljubljani delavke, spet služkinje,
reveži na gradu in potem ta široka dejavnost. Torej, če povzamem, za mene je on izjemno bogata, pa obenem tudi izjemno čuteča in velikodušna in predvsem za človeka zavzeta osebnost, ki res že, in to so tudi vsi, ki so imeli stik z njim, opazili, lahko rečem, svetniška osebnost. Hvala. Zdaj, prišli smo recimo kronološko do tega koroškega obdobja, ne? Pa bi me zanimalo, kako je ta koroška izkušnja, pa potem v bistvu njegovo bivanje v Franciji, ne? Pa potem tudi v Veliki Britaniji vplivala na Erliha. Kasneje, na primer, vemo, da iz Francije je vzel, se pravi, Ivano Orleansko, ki jo je zelo približal Slovencem. Bi rekli, da ga je res to sicer kratko bivanje v tujini, ampak da ga je zelo zaznamovalo tudi v njegovem kasnejšem delu. Ja, to so vsi opazili, recimo že mladi akademiki, ko je prvič prišel še kot novopečeni profesor v Ljubljano in je takoj začel, ko je imel duhovne vaje za mlade, je začel govoriti o Ivani Arški. Vsi so se čudili, so rekli, duhovne vaje nam bo kakšnega svetnika, ampak on je izbral Ivano Arško in je govoril o njeni duhovni ukorenjenosti, ki jo je posvetila za svoj francoski narod v boju zoper britansko nadoblast oziroma angliško nadoblast. Poleg tega je mogoče samo par takih menikov njegovo bistveno to socialno ukorenjenost je zaznamovalo že življenje v Innsbrucku. Innsbruck, Kanizijanum, to je zavod, v katerem so bivali študentje iz različnih evropskih, pa tudi azijskih in drugih držav, je spodbujal k študiju jezikov in Erlich se je že tam seznanil predvsem s slovanskimi jeziki, njegov sošolec, ki je leto prej prišel, to se pravi leta 1796 v Innsbruck, ga je potem povabil v tako imenovani slovanski klub, kjer so se zbirali Slovani, v glavni so bili Čehi, kot pravi Dostal, potem pa tudi med Slovenci Erlich, Hrvati in drugi, so gojili med seboj slovansko vzajemnost in se učili tudi med seboj jezikov. In Erlich je zelo dobro, to je tudi zapisal, vladal poljsko, razumel pa tudi češko, slovaško in nekatere druge jezike, zato je potem med vojno tudi skrbel za ujetnike v Bukovini in Galiciji med prvo svetovno vojno. Potem seveda se je zelo hitro naučil tudi drugih jezikov. Ob koncu, predno je doktoriral, to je bilo leta 1903, je bil tudi kratko pol leta v Rimu, bil potem tudi še v Parizu in potem ob času te konference je pa tudi potem še leta 2021 študiral na francoskih inštitutih in pa v Veliki Britaniji tudi tam predaval in dobil tudi spričevala o svoji sposobnosti. Recimo tudi on je bil izjemno dober poznavalec življenja narodov in iz tega pravzaprav tudi izvira, da je bil velik strokovnjak na področju etnologije in poznavanja življenja preprostih ljudi, čeprav ni pač hodil na raziskave, ampak tudi različni drugi, recimo tudi Fraser, ki je napisal znamenito delo Burden Bow, Zlata veja, tudi ni bil človek, ki bi bil na terenu, ampak je pač proučeval te življenje prvotnih narodov. Skratka, on je bil dejansko tu zelo na tekočem. Vse to ga je naredilo za, lahko rečemo, svetskega, razgledanega, znanstveno in tudi kulturno zelo širokega. Predvsem pa je bila glavni njegov poudarek vedno, da bi vse to poznavanje vodilo k temu, da bo čim bolj poglobil študij in pa vpliv katoliške vere
med vsemi narodi. Pri nas, da se ta vera poglobi, kar pravzaprav tudi danes govorimo, v misijonskih deželah pa da se ljudi preproste s tem, s to vero seznani. In tudi v misijonskem oziru je že takrat na Koroškem, potem pa seveda tudi v Ljubljani storil ogromno, tako da je tudi svojim bratom Martinom, ki je bil tudi duhovnik in je potem bival dolgo časa v avstrijskem hospicu v Jeruzalemu, potem pa bil predavatelj med leti 10 in 20 v celovškem bogoslovju svetega pisma. Skupaj sta širila misijonsko idejo najprej na Koroškem, potem pa tudi v Sloveniji, bila tudi že leta 1917 pri Jegliču in ga skušala navdušiti, da bi se čim bolj misijonska ideja širila. Iz tega izvira tudi njegovo delo Katoliška cerkev Kraljestvo Božje na zemlji, v kateri zelo natančno popisuje, kako se je krščanska katoliška vera širila in kako je treba tudi danes nekako v tem duhu širiti vero. In to je bilo pravzaprav glavni motiv njegovega delovanja, tako na narodnostnem področju, da se vera širi, da se poglablja in predvsem je bil sam, lahko rečemo, v tem največji zgled in tudi opora, kjerkoli je nastopal, recimo po njegovi smrti je ena njegova sošolka napisala stražarjem tako pisemce, v katerem, ko so iskali okrog nekako, kaj menijo o pokojnem ustreljenem profesorju, je napisala, ko sem bila še v gimnaziji, je Lambert Ehrlich na neki koroški fari pridigal in sem samo gledala, pravi, kako so ljudje strmeli. Njegove besede so tako prihajale, kakor iz ust človeka, ki živi z vero, ki oznanja vero in ljudje so samo navdušeni strmeli, kako jih je vzgajal v tem krščanskem duhu. Hvala. Zdaj, omenili ste že, pa tudi dr. Tamara Grisar-Kačar je že omenila, se pravi to večplastnost Ehrlicha, ne? Se pravi po eni strani duhovnik, narodni voditelj, vzgojitelj, antropolog, strokovnjak za meje in tako dalje. Ali menite, da se da eno ločiti od drugega pri Ehrlichu, ali da gre za preplet vsega tega, kaj je Ehrlich bil, ali je vse skupaj celovita osebnost v smislu, da naprimer to, kar je počel kot duhovnik, da lahko povežemo tudi z narodno-buditeljskim delom? Že v času študija je zelo dobro videl pravzaprav, kako sta vera in pa narodnost tesno povezana. In seveda to tudi, mogoče številni se tega tudi zavedate, recimo tudi osebno sam vem, ko sem v 60-ih letih, konca 60-ih letih študiral v Innsbrucku, sem videl, da je bilo za Slovence, pa tudi recimo za Hrvate in druge, s katerimi smo se tam srečevali, naše delavce, ki so bili, kot so takrat rekli, na začasnem delu v tujini, izjemno pomembna kristalizacijsko, torej osrediščenje cerkev. Cerkev je vedno omogočila ne samo, da so ohranjali vero, ampak da so ohranjali tudi narodno identiteto. In zato to je Ehrlich nekako vse skozi izjemno pomembno, imel za izjemno pomembno, to je čutil kot bistveno sestavino človekovega življenja. Pravi, kdor je zvest svojemu verskemu prepričanju, bo ohranil tudi narodnostno prepričanje. Je pa razumel to tako, in tudi o tem piše recimo v svoji razpravi o veri in narodnosti, pravi, narodnost je temelj vsakega človeka. V tem po eni strani se narodimo kot Slovenci, kot drugi narodi, obenem pa je to potem tudi, ni to samo kri, ampak je tudi kulturna prvina, s tem, ko se učimo maternega jezika, si prisvojimo tudi vse te kulturne pridobitve, ki so sestavni del
tega narodnega življenja, vendar pravi, izjemno pomembna je pa tudi vera zaradi tega, ker nas odpira v širše razsežnosti in nekako katoliška vera kot, kar beseda pomeni, se pravi univerzalna, splošna, nas iz te narodnosti kliče v širši okvir življenja in nam pomaga, da presegamo in prestopamo svoje nacionalne ali morda celo nacionalistične in vse druge omejenosti, ki nas seveda kot zemeljska bitja določa naše človeško življenje. In zato je Erlich razumel, da je narodnost in vera tako rekoč konstitutivni, torej temeljni del človekovega življenja. In na nek način to mogoče danes še bolj čutimo in vemo, ko se zavedamo, recimo danes se sicer poudarja, da, kot se reče v postmodernem smislu, da vse gre, da je vse mogoče in da je karkoli pač mogoče. Ni temu tako. Ljudje imamo neke stalnice, ki omogočajo, da kot ljudje obstajamo in če nekako v teh stalnicah sebe ne vzdržujemo, propadamo. In to se danes seveda tudi, kot vidimo, vse posod dogaja in zato je na nek način v Erlichovem času se to že pokazalo in on je bil človek, ki je zelo dobro, bi rekli, diagnosticiral te probleme človeka in tudi družbe in njegov razvoj in je opozarjal, da če bomo zvesti temu, potem bomo šli v pravo smer, če ne, je seveda v marsičem to znamenje propada človeštva. In zato je on videl, da sta ta dva temelja vera in narodnost tista, ki omogočata človeku pristno in tudi polno življenje. In vse te moderne stranpoti, ki so bile recimo še posebej potencirane ali pa ki so se še posebej po samosvojile v fašizmu, nacizmu, kot enostranskem iskanju narodnosti, kot rase ali kot nekega božanstva, tako rekoč, ali pa v komunizmu, kjer gre pravzaprav za kolektivizem in spet z človeka podreja neki nasilni prokrustovi postelji, v katere se morajo vsi posamezniki vcepiti, pravi, to je propad človeka in zato je bil on, bi rekel skoraj, če berete njegove spise z neko srčno zavzetostjo, rekel, Slovence moramo obvarovati pred tem. Slovenci ne bomo preživeli, če se ne bomo borili zoper te stranpoti človeštva, ki jih je seveda videl potem tudi povezane z socialno-gospodarskimi problemi, se pravi s kapitalizmom, ki ga je treba socializirati in recimo v Krekovem času je tudi on zagovarjal, da se družbeno življenje, tudi kapitalistično gospodarstvo vključi v vključevanje čim večjega števila ljudi, prav tako pa na drugi strani, da preprečimo, da bi z revolucijami pravzaprav vse dosedanje popolnoma odpravili in postavili nekaj novega, kar je pa pravzaprav samo laž, kajti in to smo seveda tudi videli v primerih, kjerkoli se je pač to zgodilo. Vse posod pomeni to upustošenje, uničenje človeka in uničenje dosedanje kulture in Erlich je veliko in zelo dosledno že leta 1924 v razpravi ruski bolševizem zelo jasno napisal, ko analizira recimo razvoj v Sovjetski zvezi, pravi, če bo to šlo po celem svetu podobno, kot se je potem dogajalo tudi v Mehiki, kot veste, in seveda potem se je on tudi zelo jasno odzval na probleme španske državljanske vojne in kritiziral umišljeno, bi skoraj lahko rekli, Kozbekovo prikazovanje tega pojava in zelo pristransko, predvsem tudi zelo
nekorektno do cerkve in tudi do vedenja katoličanov v tem sporu v španski revoluciji. Posod je torej zelo jasno poudarjal, da če na to pristajamo, to pomeni propad družbe in seveda tudi dolgoročno opustošenje osebnega in družbenega življenja človeka. Hvala. Mislim, da ste mi dali zdaj dobro začetno izhodišče za naslednje vprašanje, zakaj takšen podnaslov knjige Predlog slovenskega naroda? Ja, veliko sem premišljeval ravno z mojo gospodinjo, ki mi je veliko o teh stvareh razpravljala tudi te ideje. In nekako se mi je zdelo, da bi to najbolje zadelo to njegovo osebnost v tem smislu, da je bil on tako rekoč nadčasoven in da je po drugi strani pa, da je bil tako zavzet za narod, vero in za preživetje človeka, da je dejansko izpolnjeval to načelo proroka, kakor jih razumemo proroke v stari zavezi. To so bili po eni strani ti ljudje, ki so zaznali probleme časa, to se pravi, ki so dali dobro diagnostiko, če govorimo v medicinskem jeziku, po drugi strani pa tudi, ki so napovedali, kako se bodo stvari razvijale. In v tem smislu razumem Erliha kot proroka, prvič, ker je zelo jasno napovedal, kaj se bo zgodilo v Sloveniji, če se ne bomo upirali in dejansko vse se je tako potem tudi odvijalo. Po drugi strani pa tudi, ker je nekako sproti opozarjal, kaj je treba narediti. Ljudi osebno in tudi družbeno. Recimo, samo tako en tak izsek, recimo, če se vi zamislite enega univerzitetnega profesorja takrat v 30-ih letih, pa mogoče že malo prej, takoj v bistvu, ko je nastopil kot profesor Ljubljanske univerze, ki je šel s svojimi študenti recimo na univerzo, na zborovanje, ker so imeli študenti shod in so se pogovarjali recimo, ali bodo štrajkali, ali ne bodo štrajkali, ali bo kdo bo predsednik študentske, danes bi rekli, takrat so imeli in je bilo tudi več imen v razvoju univerze študentskih teh združenj, tudi katoliških. On je šel tja in tam, ko so študenti nastopali, je on prisluhnil, v odločilnem trenutku pa je prosil za besedo, in je spregovoril in se ni bal, nobenih, a veste, tam so bili marksisti, ki so delali revolucijo, mislim, so nastopili in so skušali, podobno kot zdaj naši kolesari, to je samo replika tistega, kar je bilo takrat, ki so govorili, on je šel tja, je govoril, je nastopil in je rekel, poslušajte, če bo to tako, bo tako in tako, in je študente prepričal v živo, s svojim nastopom, da so se uprli temu in to je bilo tudi tisti razlog, ki je bil danes že omenjen, da so komunisti bili seveda veliki nasprotniki, ker on je šel tako kot v boj, v najbolj vroče področje in se je postavil in se je boril za to, da se to ne zgodi. In zaradi tega je on bil in nekako, če povzamem po mojem mnenju, je bil on tudi prerok, kar zadeva Slovenijo prvič v tem smislu, da je napovedal slovensko državo in se je ta uresničila. Drugič, da je napovedal te totalitarizme in kaj bodo naredili slovenskemu in drugim narodom in to se je tudi zgodilo. In predvsem tretje, da je rešitev, to pa po mojem je pa najvažnejše, da je rešitev pravzaprav življenja v tem, da ostanemo zvesti temu krščanskemu, temeljnemu krščanskemu načelu v osebnem in tudi v širšem družbenem življenju. In tudi to je po moje nesporno še vedno in bo tudi tako ostalo po mojem mnenju. Hvala lepa.
Včeraj sem se udeležil predstavitve knjige profesorja Andreja Rahna o Antonu Korošcu. In če rečemo, da je takole konec 30-ih, trije duhovniki, ki so najbolj zaznamovali obdobje, so zagotovo Erlih Korošec in pa Rožman. Kakšen je pa bil odnos med njimi? Kar se tiče, torej iz, jaz bi še enega omenil, Janeza Evangelista Kreka, z njim se je Erlih zelo verjetno, ni pa nikjer nobenih opremljivih trditev srečal na srečanju Krščansko-socialne zveze v Mariboru leta 1908. Zelo verjetno, torej tam naj bi se s Krekom tudi srečala. In osebno ga vidim nekako v tem smislu kot enega res odločivnih duhovnikov poleg Kreka, Korošca v slovenskem in seveda tudi škofa Rožmana. Tudi s Korošcem ga sicer omenja kdaj in je tudi seveda podpiral to njegovo, tudi izrecno zapisal, naprimer na, v teh svojih komentarjih k Pariški mirovni konferenci, kako je dobro, da smo se Slovenci pravilno odločili, da smo šli v Jugoslavijo. Kajti, če ne bi tega naredili, ne bi imeli legitimacije, da pred Antanto dokazujemo svojo pravilno usmerjenost proti silam vsi. In zato je, čeprav seveda tudi to ni bilo kaj posebej uspešno, ampak on je rekel, mi smo se pravilno odločili. Če se spomnite, v 30-ih letih je bilo to celo očitano škofu Jegliču, recimo, pa še drugim, recimo tudi Korošcu, recimo so očitali, če smo šli v Jugoslavijo, smo pa padli še veliko večjo zagato, no, recimo. Ampak vedeti moramo, da nismo imeli nobene druge možnosti in če bi ne bilo tako, bi bili seveda še veliko večjih težavah in Erlih je bil popolnoma prepričan, da smo tu popolnoma pravilno ravnali, ko smo se odločili za Jugoslavijo. Ne glede na to, pač kaj vse to seboj potegnilo. Kar zadeva, najbolj seveda ključno je vprašanje seveda odnosa do škofa Rožmana. Ona dva sta bila prijatelja, sošolca, torej bila sta tudi seveda profesorja v celoškem bogoslovju. Bila sta pa značajsko malo različna. Recimo Rožman je bil bolj, recimo, bom rekel malo pretirano pošlihtan, recimo Erlih pa ni bil tako pošlihtan, recimo je bil bolj človek, recimo, ki je svoje življenje šel, ki je zaradi tega tudi, kljub temu, da je bil izredno zvest torej do avtoritet. Recimo, zanimivo je, že ko je prišel v Kanzijanu, je rektor, torej šef zavoda, kjer je Erlih stanoval, ko je hodil na univerzo, napisal opombo, pravi v začetku nekoliko kritičen, potem v redu. Torej, ko je on prišel, je že takoj pokazal svojo, mogoče rečimo malo, samosvojost, ki jo je kot človek dejansko imel. In seveda, na drugi strani pa je izredno cenil cerkveno avtoriteto, ki mu je dala tudi okvir in, bi rekli, kanal, po katerem je najbolje mogoče uresničevati tako slovenske, kot tudi človeške interese. To se pravi, on je videl, da pač ljudje zato rabimo neke okvire in vsi vemo, da tako je, ampak po drugi strani je pa bil človek, ki je vedno iskal, da bi ti okviri dobili ustrezno globino, temelje. In seveda tudi, da bi dobili primerno perspektivo. Tu pa veste, da ljudje nismo vedno tako zavzeti. Ne? In tu se mogoče pa Erlih razlikuje od marsikoga drugega in je tudi v tem nastala težava. On je bil tu izjemno dosleden do sebe in tudi seveda do drugih. In zaradi tega je kdaj nastala težava. To je bilo tudi, kar zadeva škofa
Rožmana, on ga je leta, torej, mislim, da tam 20. marca 1931 ali pa 21. ne vem, zelo točen dan, imenoval za študentskega duhovnika. In sicer na podlagi tega je rekel, ker ste že zelo dobro delali z študenti, še posebej, ko je ustanovil Vincencijevo konferenco. Ta Vincencijeva konferenca je bila povezovanje študentov za dobrodelnost, pomoč drugim študentom. Vedeti morate, da je takrat Ljubljanska univerza imela kup enih problemov. Najprej probleme sama sebe urediti, potem urediti domovanje študentom, zagotoviti denar in skratka, polno takih problemov je bilo in seveda zato je bilo organizirano študentov izjemno pomembno. In Erlich se je zavedal, da je tem posebej revnim študentom, ki so iz podeželja prihajali v Ljubljano, treba na nek način pomagati. In on je vse svoje moči vložil v to, da jim pomaga, da jih nekako tudi nahrani, šlo je veliko krat čisto preprosto za preživetje, in potem tudi, da jih seveda tudi idejno, socialno, politično in potem seveda tudi v širšem smislu organizira. In to je potem naredil s svojim Cirilovim domom, pa potem z ustanovitvijo straže in tako dalje. In tu je pa naletel tudi na težave ne toliko samo pri škofu, ampak recimo pri nekaterih drugih. Recimo je eden takih, je bil seveda Ernest Tomec, ki je bil pa že prej zelo močno vpet v Orla. Orl je bil potem, ko je bila diktatura 19. leta prepovedan. In potem so pa ravno na podlagi tega pa začeli ustanavljati katoliško akcijo oziroma širiti katoliško akcijo, ki je bila pa družbena, ampak cerkveni pokrov za organizacijo duhovnega življenja. In zato je seveda dovoljena, medtem ko Orli pa vse drugo in druge organizacije so bile pa prepovedane. In seveda zato, tam je pa vedno, posebej v srednješolskem, na srednješolskem področju in pa veliko besedo in tudi vpliv Ernest Tomec, pa še številni drugi. In ko so pa prvi študentje, to je bilo mislim, da leta 1933 iz srednješolske katoliško-akcijske usmerite prihajali na univerzo, je pa Erlich mislil pač, da bo on tudi potem, ko ga je škof imenoval, tudi te študente prevzel. Tomec je pa potem nekako z vplivom tudi na škofa dosegal, da temu ni bilo tako, ampak sta se vzpostavili dve usporedni organizacije, Erlichovi študentje pa katoliški mladci, ki v običajnih razmerah pravzaprav ne bi bil noben poseben problem, pač dve katoliški skupini, ki gresta vsaka svojo pot, ampak zaradi potem posebno izkoriščanja komunistov, pa potem zaradi vojne in revolucije, kar se danes tudi veliko krat pozablja. Ne? Veliko se reče, da so se katoličani med seboj prepirali. Deloma to velja, ampak bolj kot za stražarje in pa mladce velja to za zarjane, to se pravi tiste študente, ki so bili nekako pod Kocbekovim pokrovom, kot tisti, ki so se dejansko vedno bolj povezovali s komunisti. In vse te stvari so seveda povzročale težave in tukaj, to potrjuje tudi Lenič v svojih zapisih, je pa Erlich pravzaprav potegnil ta kratko vizavi Tomca, ker je škof Rožman bolj cenil laike, kakor duhovnike, kakor je rekel Lenič. In je bil nekako bolj naklonjen besedam, ki so jih laiki. Ni bil tu samo en Tomec, še številni drugi, recimo celo, recimo v tem času je bil vodja katoliške akcije, en liberalc, recimo liberalno usmerjen, ime se trenutno ne bom spomnil, in to je Erlicha zelo bolelo. Seveda, on je mislil, da bo nekako vse študente potem organiziral v tem okviru
In ker se temu ni zgodilo, tako je potem seveda tudi on sam organiziral stražo, ki je pa na nek način bila bolj skupina, ki jih je dejansko usmeril samo on. Ampak tu med njimi in mladci ni bilo kakšne posebne razlike, tudi mogoče edina je bila, in to smo tudi malo očitali, da je on svoje stražarje tudi zelo politično usmerjal. Stike s Korošcem, jih tudi pošiljal recimo na univerze v tujini poleti ali pa tudi med letom na študij in tako dalje. In seveda s tem mogoče tudi že malo zavisti recimo med temi. Meni se zdi pa še ena stvar, ki je pa tudi pomembna, na nek način, če zdaj govorimo, ampak to so zelo mogoče malenkostne zadeve, so pa po svoje tudi pomembne. Erlih je bil Korošec in v Ljubljani kot Korošec nikoli ni, tudi zaradi tega, kar sem že večkrat omenil, svoje samostojnosti, odločnosti, tudi v nekem smislu ideala svojega življenja, ki je na nek način ga dvigal na druge, je vedno doživljal neko zavistnost pri drugih, ki mu niso v tem smislu segali do glave, recimo, in zato tudi to je vplivalo, da pravzaprav ni imel tako velike teže. Seveda, mogoče ključno je bilo to potem v začetku vojne, kjer bi Erlihov vpliv bil zelo potreben in zelo nujen, ko je šlo za slovensko podtalno vlado. Ampak zaenkrat toliko. Hvala. Bom si še drzno postaviti zadnje vprašanje, preden dam priložnost publiki. In sicer knjiga, vaša monografija je zelo obsežna. Slišali smo, da ste uporabili veliko novih virov. In glede na to, da se že leto ukvarjate z Erlihom, bi mene zanimalo, kaj vas je pri pisanju presenetilo morda? Na podlagi novih virov ali morda na primeru Arhiva Straže? Pravzaprav nekih posebnih presenečenj nisem doživel, ker bolj lahko rečem na vaše vprašanje bi nekako bil odgovor, da sem bil potrjen v tem, kakor sem Erlika vse skozi videl. In res moram reči, da z Erlikom se vsaj 30 let ukvarjam, pa že prej recimo tudi imam spomin, da sem ga videl v Kri mučencev v knjigi, ko je slikan kot mučenec, še kot otrok doma, smo imeli na podstrešju te knjige. Seveda kasneje se potem pač so se ukvarjali z drugimi stvarimi, ampak odkar sem profesor na teološki fakulteti, pa sem se res veliko ukvarjal, zadnjih 5 let pa seveda zelo intenzivno. In v glavnem je to potrdilo predvsem, moram pa reči, da sem izjemno hvaležen, kot sem tudi uvodoma zapisal v knjigi, temu, da sem se lahko dotaknil tega, bom rekel, svetniškega lika tudi za mene in da sem na nek način zaslutil moč te njegove osebnosti, prepričevalno in pričevalsko izraznost, ki jo je ta osebnost v svojem času dala in ki je pravzaprav nadčasovna, ki danes govori tudi nam in zato mislim, da sem o tem tudi popolnoma prepričan, da je on res v tem smislu prerok slovenskega naroda še danes in tudi nam. In tudi v teh zahtevnih časih govori, kako naj se odzivamo na čas in razmere in verjamem, da je tudi naš priprošnik. To mi je bilo vse skozi in kar zadeva pa predvsem ta pričevanja, te stražarjev, torej to je kar nekaj te literature, mislim, da bomo to tudi enkrat izdali. Človek samo strmi, kako so ga ljudje, ki so živeli z njim, ocenevali, videli, tako
res prepričljivi zapisi so to, ne neko prazno besedičenje, ampak z dejstvi, z nizanjem, kako se je profesor recimo odzival na konkretne razmere. Recimo ena taki sek, samo da boste videli, kaj je s tem mišljeno. Recimo, malo pred smrtjo so mu nekateri rekli, poslušajte, profesor, pa ste vendarle narobe naredil takrat, ko ste šel vi gor na Dunaj po Kidriča in ga izvlekel iz ječe. Ne? Seveda oče, France Kidrič, ga je prosil, ker sta bila pač sošolca oziroma sodelavca na univerzi, ga je prosil, če bi mu sina vzel iz ječe. No, in on je šel, imel pa tam sošolca iz Innsbrucka, ki je bil pa pač potem laik in je bil direktor te jetnišnice. In je šel k njemu in ga je seveda potem tudi potegnil ven. Ampak, kaj je rekel Erlich? Je rekel, poslušajte, o tem si pa ne dam govoriti. Ravnal sem, ne vem, če rabi ravno ta izraz prav, ampak o tem si ne dam soditi. Se pravi, bil je prepričan, da je človeku dobro narediti v vseh časih, v vseh razmerah tisto, kar edino šteje. A veste, to je tisto, kar odseva nekako vse posod in on je bil pripravljen za to dati tudi svoje življenje, tudi taki zapisov je kar veliko in mislim, da je to res izjemno sporočilo in tudi na nek način vodilo tudi nam danes. Hvala lepa, profesor Juhant. Ponujam priložnost komu iz publike, da zastavi avtorju vprašanje. Vprašam, kakšna je možnost za na svetih višarjah, kjer je bil cenjen in je tudi veliko govoril študentom, dobi pravo ubedežje v tem duhu, kot je bil naslov. Dejansko, jaz mislim, da je res zasluži, da je prerok slovenskega naroda, to, kar se danes govoraja še zlasti, in v tem smislu je bi bilo prav, da dejansko naredimo nekaj, da bo ta človek, ta oseba, dobil vidno priznanje v državi. Ja, to ste nagovorili kar nekaj vprašanj, recimo prvo je to, kar je prav in sem hvaležen za to vprašanje, tudi zato veste, da je Erlich na prvi na listi slovenskih mučencev. In nekako zdaj smo v tem smislu, tudi tisti, ki pač sodelujemo v tem procesu, tako daleč, da bomo to zadevo vsaj v našem okviru pripravili. To je ena stvar. Druga stvar, ki se mi zdi, ki je seveda s tem povezana, je tudi, da širimo Erlichov sloves ali pa Erlichovo osebnost v slovenski prostor kot človeka, ki je izjemno pomemben in tudi to nekako nakazuje, če hočete, ta naslov moje knjige, da je Erlich prerok slovenskega naroda, to se pravi ljudje, ki pa živimo v tem slovenskem narodu, da si pa dajmo to njegovo preroškost malo vzeti v ogledalo in se poskušajmo ogledati v njem. Kar zadeva seveda obleže, na višarjah veste, da ima zapis. Višarje mimo grede, tudi za mene je to izjemno povedno, recimo, da višarje ne samo takrat, recimo, ko nikjer ni bilo možnosti, da se pravzaprav Slovenci sestajamo, posebno v času diktature, pa niti italijanski fašizem, pa niti jugoslovanski unitarizem, pa seveda tudi nemški nacionalizem, ni tega opazil, kako je Erlich pravzaprav spet totalno prišel tja, tam zbiral študente in počel vse. To se pravi, se pogovarjal, lahko rečemo, skoraj revolucionarno, prav me razumite, v smislu slovenskih, krščanskih in tudi
narodnih zahtev in idej, kar se je potem dogajalo, kot veste, tudi po drugi svetovni vojni. Skratka, Višarje so bile za Erliha dejansko tak temelj in kot je on lepo zapisal leta 1933 v tej oziroma pridigal tam študentom, pravi, tukaj so narodi rinili, troj narodov, Germani, Slovani in Romani so skupaj rinili, ampak niso postavili mejnika, ampak so postavili cerkev, ki združuje te različne narode. To seveda še poteka in mislim, da bomo morali tudi to nekako izkoristiti za to, da se postavimo na te temelje. Mislim, da slovenska država, je to sem tudi seveda javno zapisal, zato to samo ponavljam zdaj, recimo slovenska država je v tem času tudi s to vlado dejansko mrsikaj tega naredila, da smo mi pravzaprav ta temelj, to središče, ki ne samo Slovenijo, ampak če hočete svet usmerja v tem družbeno-političnem, duhovnem in idejnem smislu in izredno sem hvaležen tej vladi, da je to storila tudi njenem predsedniku in mislim, da to vsak, ki je kolikor kaj pošten, mora to priznati. Rad bi pa še to, ko ste to omenili, da bi seveda si želeli, da Erlih nima spomenika samo na teološki fakulteti pa na Žalah, ampak da ga ima tu, kjer so drugi heroji, kajti če je kdo heroj, potem je po moje on eden izmed redkih slovenskih herojev. Veste, kako to, no, mislim, preko nove zaveze, ne, bo zdaj, no, Lena Krihara, ne, slovenski in ukrajinski učenci, ne, izprosite, no, mir, ne, v Ukrajini in, recimo, tudi med nami, ne, ampak kako, da bi v cerkvi, ne, jaz to, ke Božo besedo verim, ne, ali pa prošnje, ne, kako bi jih imenovala, ne, a bi to slovenski mučenci komunizma, ker recimo vse druge mučenci, ne, imajo odkot izvirajo, ali japonski mučenci, ali luhanski, ali kakterikoli, drugač tla se pa kakor izogibamo, da ne, komunizma ne omenimo, ne. Ja. Se ne razumete, kaj mislim. Ja, hvala lepa. To seveda je umestno vprašanje. Jaz mislim tako, seveda tega komunizma se ne smemo izogibati, ni ga pa treba povsod noter dati, recimo tudi v cerkvi bi jaz rekel, da se komunizmu v tem smislu izogibajmo, pa ne to, ne v tem smislu, da duhovniki ne bi govorili, kaj je komunizem naredil, ampak to ne kot, če tako rečem, kot veste, da imajo v teh bikoborbah, ne, imajo tisto fano, ki jo bikom kažejo, ne, ne delajmo tega, ampak je veliko poti, je pa veliko poti in predvsem te poti so tudi v Erlihovem smislu v tem, da se jaz postavim na prave temelje in tega manjka, tudi pri duhovnikih, morda celo pri klerikih, nasploh v Sloveniji, da se postavimo na svoje temelje in rečemo, mi smo to, to zastopamo, to so naši temelji, iz tega hočemo živeti in to tudi oznanjamo. In to v tem smislu drug drugega, kot pravi apostol Pavel, prepričujemo, svarimo, opominjamo in s tem tudi dvigamo tega duha. In tega je mogoče premalo med nami tudi v cerkvah. Kar pa zadeva čisto konkretno vaše vprašanje, po mojem mnenju je čisto dovolj, če rečemo slovenskim učenci, kaj ti. In to je tudi Erlih zelo jasno napisal. Prva stvar, ki se je v vojni zgodila, so bili mučenci na Gorenjskem in Štajerskem. Pa še prej recimo tudi na Koroškem, ko se je nacizem že 38. leta
privalu na Avstrijo. Erlih je mimo grede takrat dal, rekel škofoma, na data zvoniti po cerkvah, ker bo to napoved, recimo, pogube slovenskega naroda, ki se je začela pravzaprav že na Koroškem, se je že prej dejansko dogajala. In seveda to, zato bi jaz bil za to, da so to slovenski mučenci. To je čisto preprosta terminologija in seveda prvi mučenci so bili tudi številni drugi, številni na Gorenjskem, Štajerskem in Koroškem, ki so tako ali drugače in nekateri tudi seveda smrtjo, tako je že v začetku plačali svoje življenje, drugi v taboriščih in tako dalje, po par leti. Potem pa seveda po ostalih slovenskih deželah, da ne govorimo seveda tudi že prej o mučencih fašizma, ki so bili prav tako, recimo, torej, ta organist, recimo, na Primorskem, no, ime mi hitro... Bratuša. Skratka, to je tisto, ampak meni osebno gre bolj in veste, tu je glavni problem in to bi si nekako želel, da tudi odnesete kot sporočilo, razmišljeno o Erlihu. Erlih ni rekel, dajte ne vem kakšne ideje ali pa visoko leteče besede, mi se moramo postaviti na svoje krščanske temelje, oziroma še bolj dosledno, jaz se moram sam najprej v polnosti obnašati krščansko in je tudi svoje stražarje in vse ostale je v tem smislu vzgajal. Ne recimo, da mi neko fronto odpiramo, ampak ta fronta je v tem, da jaz polno krščansko življenje živim sam, v svoji družini, v širšem prostoru in na nek način veliko njegovih ljudi je, ali ljudi, ki so imeli stik z njim, tudi to je zanimiva plat teh pričevanj, so živeli tako, so dejansko živeli polno življenje in seveda zato tudi večina ali pa dobra polovica ali celo več kot polovica stražarjev, pa seveda potem tudi mladcev in drugih je pač končala v mučeniško smrt, pač med vojno in po vojni. Številni že med vojno, ne, kot veste, z Erlihom bi moral biti ustreljen ali naj bi bil ustreljen Žebot, pa je čisto slučajno tisti dan ga spremljal Rojc, ker je Žebot zaspal in ga Erlih ni zbudil. Tudi to je nekaj, kar Boga ne razumemo dobro, kako včasih te stvari naštrika, bom rekel, tako preprosto, ne, in da ne govorimo potem tudi drugi en tak stražar, ki je bil prav tako izjemno vpliven, to je bil Ferko Casar, recimo, ki je tudi bil že velikokrat tarča napadov, že v začetku, no, pa so ga potem leta 43 po Turjaku, oziroma ob turjaški tragediji, ujeli na eno žico tam pri Škofljici, ne, in ga potem seveda tudi likvidirali. Hvala. Bomo še zadnje vprašanje vzeli, preden zaključimo. Prosim. Hvala lepa. Profesor Juhan, zelo plastično in bogato ste nam osvetili ne samo osebnost, ampak duhovno sporočilo in pravzaprav izročilo doktorja Erliha. Mislim, kot vrednoto za naprej. Imam pa eno vprašanje, ker ste omenili, da je ustvaril potajno vlado. Kakšne so bile pa pri tem njegove vizije, glede na konca vojne, kako je videl, da bi ta vlada delala, oziroma kakšne je bilo njegova predstava o vlogi stražarjev v nekem gerilskem spopadu za nasprotnike. Torej, ta njegova ideja potajne vlade seveda ni bila uresničena, ker on je seveda zato rabil politiko, on je bil pač vedno v celoti. Jaz ga sicer primerjam z Zelenskim, vendar ne v tem političnem smislu, ampak v idejnem smislu, ker se je pa zelo jasno postavil
in bil tudi pripravljen za to, recimo, vedno dati svoje življenje. Recimo, ko so se takrat peljali dol v Črni gori čez tiste hribe, pa je mi avto, torej dva avtomobila sta bila, naprej so šli Žebot, pa še nekateri in Mirko Javornik to potem opisuje, pravi, mi smo šli naprej, zadaj pogledam nazaj, pravi, pa vidim, njegov avto je šel čez breg dol, pa se je potem par metrov dol nekje ustavil za neko skalo ali drvesom. In pravi, smo hitro ustavili, šli nazaj pogledati in gledamo, tam profesor je bil čisto, skrb smo mislili, nazaj pa vsega konc. In pravi Javornik, malo čakamo, nekrat se profesor strese, pa pravi, no, pravi, očitno je Božja volja, da gremo naprej. In zato ga Javornik označuje kot moža Božje volje. Tudi to je bil eden izmed nekako sugesti, da bi dal naslov tej knjigi. Torej, on je bil človek, ki je dejansko v vseh primerih poskušal nekako z Božje perspektive pogledati na stvari. In je seveda je bil pa tudi politično realen, ne? In je zato tudi rekel potalna vlada in tako dalje in seveda v takih razmerah, kako bi se to razvijalo, je drugo vprašanje, ampak žal ni našel podpore, niti ne pri dr. Natlačenu, ne pri drugih, da bi se to zgodilo, ampak verjamem, da bi morda to le v nekem smislu drugače naprej določilo pot slovenskega naroda, ali pa tudi ne, ne? Če pogledate recimo tudi v Srbiji, pa tudi na Poljskem, recimo so bile take samostojne odločitve, ki pa niso imele vpliva ali učinkovitosti zaradi mednarodne politike. In v marsičem kolega Maver to dobro ve, še zdaj te stvari popravljamo, recimo, ker se nismo vedno ad hoc pravilno usmerjali in tudi mednarodno povezali. Ne? To so svetovne razsežnosti in končno vidimo, da je to vendarle zadeva, ki ima trajno vrednost. Jaz vidim v tej formuli mož Božje volje to, da se vse, ne samo duhovno življenje, moje osebno ali pa družinsko ali pa tudi nekega naroda in tako dalje, ampak vseh narodov lahko postavi na te temelje in da v teh temeljih lahko tudi strateške širše, tudi mednarodne in druge zadeve razvijamo in jih moramo razvijati, če hočemo, da bomo dolgoročno, ker recimo vsi kompromisi se pa potem pokažejo, recimo kot je primer Ukrajine, kot potem slabi kompromisi, ki nas potem veliko več stanjo, kakor pa tudi sicer. To je sicer tudi osebna lekcija, če hočete. Jaz osebno moram tako rekoč vsak dan sebe trenirati in tudi to je eno izmed pomembnih Elihovih sporočil, če hočem, da bom fit vsak trenutek, ker če se pa razpustim, bom pa seveda, me bo življenje metalo sem in tja in ne bom tisto, kar naj bi človek bil, da je res vedno, kot je Javornik označil, Eliha, mož Božje volje, to se pravi biti na mestu v vsakem trenutku svojega življenja. To ne pomeni biti zaplankan ali pa nekje daleč, ampak pomeni videti stvari v luči Evangelija in se tako potem tudi temu primerno odločiti. Hvala lepa. Prosim.